Jaz bom zdaj napovedal. Naš Jure ima danes rojstni dan, ne? In zdaj ne moreš ker ga poklicati pa reči, halo Jure, vse najboljše, ne, pač te, ker neki, ne, sploh glede na to, da smo mi take budale, ne, kot smo. No, zato sva mi ja našim Kevinom pripravila, kako bi rekel, en prank za njega in Jure do ogleda tega vloga ne ve, za kaj se gre. Tako da, Jurči, sorry. Te do konca na glas. Prosim. Dobar dan, Jure, Sandi na tej strani iz Radija Gorenc kličem, pozdravljeni. Ja, pozdravljeni. Kot vemo, je danes vaš praznik, zato smo vam želeli iz etra samo čestitati in vas lepo pozdraviti. Najlepša hvala. Bi vas pa rad obvestil še eno stvar. Danes ob 16. oziroma pardon ob 18. začnemo z predvajanjem oddaje Za pojmo slavljencem, pri kateri bomo od ponedeljka do petka vsak dan poklicali enega izvajalca slovenske glasbe, ki ga bomo v etru malce predstavili, nekaj bo povedal samo sebi, tako prek telefonskega pogovora, kot to delava sedaj midva. Ob tem pa bo imel možnost še napovedati eno skladbo njihovega ansambla, oziroma leto, če je to samostolni izvajalec svojega komada in bomo to zavrteli tudi v etru. Bi se strinjali s tem, gospod Jure? Se strinjam. No, pa bi vas kar prosil, če povete par besed o sebi, pa o svojem ansamblu in pri tem kar napoveste pesem, katero bi radi slišali, bi radi, da jo zavrtimo, v nadaljevanju se bo pa dogovorila o pesmi. Zmenjeno? Zmenjeno. No, ko boste pripravljen, kar povejte, kar želite. Sem Jure, basist, član ansambla Klateži in podarjam vam pesem, našo pesem Letiva. No, Jure, najlepša hvala. Zelo lepo, da smo se slišali. Pesem Letiva že vidim, imamo tudi mi v računalniku. In danes nekjer okrog 18. jo bomo predvajali na Radio Gorenc. Najlepša hvala. Hvala tudi vam, Jure, lepo praznujte in lep dan še naprej. Hvala, enako tudi vam. Včasih so strici, preden so šli kosit, šli v klet na jabolček, zdaj gremo pa pač na bencinsko po bencin. Natankano. Zdaj, eni pred špilom počivajo, spijo, si nabirajo moči. Jaz grem pač kosit. Yes! Danes je to. Evo ga, je to. Zdaj pa potuš pa na špil, da nam zamudil. Ker drugač mogo verjetno za pijačo. What's up, driver? Baby driver. Redi, ti je šlo, veš? Baby driver. Z te veliko prekolca. Dom na Svetini, Almin dom. Alma, ne. Alma Karlin. Jo, veš da. Celjska popotnica, svetovna. Evo, jaz. Pa Nate, sem točnik, ne? Pa Gregor Stolec, smo zeled na, tule na Svetini, dom Alme Karlin. In smo prišli naprej, ker mi smo imamo malo več časa, ko pa Jure pa Andraž. Gremo delati, ajde. Lahko to odnesem? Ne. Sorry, hej. Evo ga, Andraž je že tu. Jure je tudi tu. Daj, ampak je že noter, malo pred teboj. Ja. Zdaj bomo pa mi do tele harmonke tule odložila, pa bomo malo čakala zraven, ker jaz že danes še nisem čakal, neče jaz dan sam norim. Zdaj pa to vam polagam roko vam na srce, kak se reče. Stavte se kdaj, pa počakajte malo, se umirte, a je tak. Ker tak ali tak preveč norimo, sam zdaj pa res nimamo caj tak. Gremo delat. Daj, ja pa ne bi ti vzel harmonk. Poligon, zalučali bomo tole v koš, ampak še imamo oviro. Ovira? Level 1000. Bravo. O, zdaj še enkrat. Vazi, počak, no. Si, bože, si. Dobar, je, no. Recimo. Hiter sliku. Zdaj snemam, zdaj ne moram. A ja snemam, jaz se pa tako napravljam. Za naš vlog, kaj bo vedel? Ne, zdaj še nije. A, ok. Okay.
potovanje. Ko je zdaj govori mene neumnosti. Jaz sem sam z avtom in se peljem do prostovoljnega gasilskega društva Trnovci, kjer danes igramo veselico. No, oni trije pa že postavljajo. Mi smo prispeli v Trnovce, mize že stojijo od vrnja, ker bomo igrali tudi. Komaj čakamo, da začnemo. Ampak še prej. Tole vse gre tjale gor. Tonska vaja, PGD Trnovci, vreme. Bomo videli. Mrož. Vedno in povsod. Glej, se šel zdaj po ključe. Pije zdaj, no. Ceki! Evo, to da imam. Zdaj pa poiš, poprav ga. Te dni? Zdaj, ne more reči. To bo trajalo do jutra. Bravo. Bravo, ne. Bravo! Zunaj pada dež, mi dva imamo pa še zadnjo. Jaz imam še eno gore, Andraž še malo na parih. Zrevne ne tri, moje no, dava dve. Zdaj bomo pa videli, kdo bo zmagal.